Živijo, danes sem vam pokazal eno vajo, bolj za steganske mišice, hkrati tudi aktivne ribne mišice. Za vajo potrebujete v bistvu nek navaden domači stol, naj bo dovolj stabilen, da ne boste padali, se pomagam škatlo, katero lahko obrnem na različne višine, 40-50 cm, odvisno od pripravljenosti posameznika, pa tudi odvisno od njegove višine. Zdaj, vaja v osnovi izgleda tako, kot bom pokazal zdaj z desno nogo. Jaz si pomagam malo z rokam, jih držim spredaj, nogo drugo stegnem, potem si pa malo s sunkom telesa pomagaš in ostaneš. Zdaj, manj ko narediš tega sunka telesa, težja je vaja. Če se jaz fejst naprej prestavim, bo vaja bistveno težja. Pri vaji probajte uporabljati zelo veliko mišice zadnjice, da ne bo vse na stegnu. Zdaj, če vam pokažem s te strani. Pomembno mi je, da koleno, ko greste gor, ko se dvignete, da ne potegne preveč navznoter. Se pravi, da koleno ostane na mestu. To bi bila recimo napaka oziroma neskladje mišic zadnjice pa notranjih stegenskih. Če gre koleno navznoter, preveč delajo notranje stegenske mišice. To izgleda tako, da vam koleno noter potegne. Se pravi, koleno naj ostane približno na istem mestu, ko se dvignete gor. To. To. Zdaj, jaz sem tukaj dal na 40 cm. Če bi dal na 50 cm, je meni vaja bistveno lažja. Nekomu še vedno dovolj težka. Če je še to, recimo pretežko, si predložite še nekaj, da je v bistvu rit v štartnem položaju višja. Če pa prelahko, si pa lahko daste nižje, si daste uteži v roke, uteži spredaj, kettlebell tukaj spredaj in delate isto vajo na ta način. Tako kot sem rekel, pomembno mi je, da koleno ostane na mestu, da vam ga ne potegne noter, ven zelo težko, pa se boste že toliko skrivili, da boste izgubili ravnoteže. Pa da aktivirate mišice trupa, predvsem pa, da si pomagate pri vstajanju z mišicami zadnjice. That's it. Čau, čau.